Postavil bom vprašanje glede Salonita Anhovo. Zdaj, kot je minister Zajc seznanjen, je Anhovo kraj, ki je bil 70 let izpostavljen proizvodnji azbestno-cementnih izdelkov, ki je bila ukinjena šele leta 1996 in je zaradi tega eno od zdravstveno in okoljsko najbolj ogroženih območij v Sloveniji. Številni prebivalci zbolevajo za azbestozo, številni obolevajo za raznimi kroničnimi bolezni, vključno z rakom, in kar je težava zdaj je, da je Salonit Anhovo pod novimi lastniki postal sosežigalnica odpadkov, ki jih uvažajo iz Italije, in trenutno naj bi se kljub zdravstveni ogroženosti in okoljski degradiranosti območja sežig še povečeval. Na Arsu je zahteva za dovoljenje, da se sosežig odpadkov v cementni peči poveča kar za četrtino, s trenutno 109 tisoč ton na leto na 135 tisoč ton na leto. Treba je povedati, da to pomeni, da se bo vsak dan v Salonitu sežgalo kar 87 ton odpadkov več, in med temi odpadki je 17 vrst nevarnih odpadkov, se pravi, na leto se tam sežge kar 15 tisoč 500 ton nevarnih odpadkov. Po strokovnem mnenju dr. Brvarja ti odpadki v zrak izpuščajo številne nevarne snovi zdravju in okolju, med drugim PM10 in PM2,5 delce, dušikove okside, žveplov dioksid, klorovodikovo in florovodikovo kislino, dioksine in furane, policiklične aromatske ogljikovodike, težke kovine in radioaktivne izotope. Vse to gre v zrak v Anhovem, vse to ogroža zdravje tamkajšnjih ljudi. Po mnenju metode Dodič-Fikfak gre za direktno kršenje človekovih pravic in tudi naše ustave, ki v 72. členu vsakemu zagotavlja pravico do zdravega življenjskega okolja. Zato me zanima, gospod minister, zakaj se to dopušča, zakaj se ne pristopi k spremembam uredbe o sosežigalnicah in sežigalnicah odpadkov, da se bi izenačile, kot tudi piše konec koncev v koalicijski pogodbi, dovoljene vrednosti izpustov iz sosežigalnic in sežigalnic odpadkov, namreč za sežigalnice so te vrednosti bistveno manjše kot za cementarne, in pa zakaj se do ponovne okoljske presoje ne zamrzne dovoljenja za napovedan četrtinsko povečanje sežiga odpadkov, ki bo poleg tega bistveno bolj obremenilo tudi okolje, vključno s Sočo zaradi odplak. Hvala.